Lepo pozdravljeni v novi epizodi El podcasta. Z menoj je ženska, za katero verjamem, da bi jo z veseljem spustili blizu vaše garderobe oziroma bi z njo še z večjim veseljem odšli po nakupih vaše nove garderobe ali konec koncev lahko tudi stare rabljene garderobe. Dobrodošla, Leja Pisani. Svetovalka za celostno podobo. Leja je tudi avtorica uspešnih knjig Moška oblačila in dodatki in ravni oblačenja, o tem bomo tudi malce kasneje. Leja, dobrodošla še enkrat. Hvala za povabilo. In kot prvo vprašanje, gremo kar tako, oblikovalka celostne podobe. Kakšna je razlika med oblikovalko celostne podobe in besedo, ki jo mogoče mi malce bolj poznamo, stilistom? Velikokrat mi ljudje rečejo, da sem stilist in dejansko ta beseda je odomačena, ne, pri nas. Mene ne zanima samo moda in podoba posameznika v smislu njegove obleke, ampak mene zanima celosten človek, torej kaj želi projicirati, kakšno je njegovo delo, kakšen je njegov budžet, kakšni so njegovi cilji. Tako da se sploh na individualnem svetovanju zelo veliko pogovarjava o tem. Ne? To je tako zelo pomembno. Ne? Tako da nekako so taki trije stebri pri individualnem svetovanju. Torej, kaj želim projicirati svojo podobo? Kakšne so moje naravne danosti, torej kakšne so moje barve, kakšna je moja oblika postave, oblika obraza. In to se ponavadi zelo dobro poveže, če je to celovita osebnost. Tako da je to svetovanje v bistvu zahtevno, ne, mal brskam, skoraj da se mal dotiham psihologije, čeprav nisem po izobrazbi, ne, ampak resnično me zanima človek. In se mi zdi, da če mi uspe svetovanje, sva res lahko zelo oba zadovoljna in stranka in jaz. Včasih kakšna stranka dobiti celo solze na oči, ne, ki tako pridem blizu in tako ji uspem nastaviti ogledalo. Zdaj, ko si omenila, da se veliko pogovarjate, da recimo lahko prije res do en tazga uspešnega sodelovanja, svetovanja, kako dobro moraš poznati to osebo? Je to dovolj, da ji recimo lahko svetuješ? Pa če se recimo omejiva zgolj na, bom rekla, vizualno področje, se pravi izbrati primerno oblačilo, dodatke, pomagati pri tem, kako si recimo ali rabi spremeniti pričesko ali ne. Kako dolgo se mora z njo pogovarjati? Je dovolj, da se dobita na kavi? Ali morate biti dlje časa prijatelja? Ker meni se ti zdaj zelo težko, da ti priješ do nekoga pa rečeš, aha, ga sam pogledaš in potem može lahko svetuješ. Veš, mislim, da je zelo pomemben prvi vtis. Tako da prvi vtis človeka, ki prije meni v studiju si skušam zapomniti, ne? Aha, To sem videla. Tako, ker potem, ko se začneš pogovarjati, tudi njegova energija, ne, te lahko preusmeri. Tako da je pomemben je prvi vtis in pa empatija. Ne, zmožnost uživljanja v druge, ne, razumevanja drugih, ne izhajati iz sebe. Ne, tako da to se učim. Zdi se mi, da to je tudi v meni. Pa gotovo so to izkušnje. Ne? Jaz to delam 27 let. Ne? In tudi, naprimer, samo barna analiza, ki jo delam po CMB London. Ne? Jaz bi rekla, da sem šele zadnjih nekaj let res suverena pri barvni analizi. Tako ni enostavno to narediti. Ker dobro, imamo toliko barvnih tipov, ampak potem zelo malo je takih tipičnih. Ne? Se treba pogovarjati, joj, kakšna je bila pa vaša koloristika v mladosti, kakšna je vaša original barva las, kako. In spet vedno, ko ugotavljam, si prikličem prvi vtis, aha, ko je prišel, se mi je zdel tako cool, hladna koloristika, ali pa, a ne, ko sem jo zagledala, sem videla, ne vem, oči, to mi da tudi podatek, da je verjetno to ta kontrast, ki ga moramo dvigati z barvami. Ne? Tako da,
Zdaj mi je nekako enostavno, ne? In mogoče bi rekla, tudi delam to samozavestno, pa verjetno so res to izkušnje. In zato sem tako izjemno hvaležna vsaki stranki, ne? Ki je tudi, ne samo, da pridobivam izkušnje, ampak vsaka stranka je tudi moja učiteljica. Uh-huh. A te je kdo, ko je prišel na prvič, ko si srečal, si dobil občutek, da te hotel impresionirati z tem, kako prije, da se je potrudil in da je prišel v svoji najboljši podobi. Pač... Ja, je res, ta tvoj pomislek včasih rečejo, da jim je neprijetno prinesti oblačila s sabo, ker to je moja želja, ni vedno izvedljivo, ampak da prinesejo čim več oblačil s sabo. In vem, da je na parih rekla, joj, pa sem prav mislila iti kaj kupati novega, ne, ker nimam no, več posebnega odmari. Pa sem pa rekla, ne, brez veze. Ne, sej, zato gre ja. Do tebe. Ja, je pol tak, ne, ker jaz recimo, ko sem razmišljala, sem rekla, aha, danes imam pogovor s tabo. Sem rekla, ok, v redu. Kaj naj, ker v bistvu, ko sem pač brala malo te stvari, sem rekla, ok, v redu. Ma človeka, ne, v bistvu, ko se recimo pogovarja s tabo, ima en tak občutek, da te more vsena, ne, ti si strokovnjakinja na tem področju in imaš občutek, da moreš nekako... Narez dober vtis. Narez dober vtis. Ne, ali pa, da mogoče misliš, da sodim. Ampak, ja, no to sem mislila. Da se recimo mogoče ljudje bojijo tega, recimo prijeti za tega, da bo imel občutek, da aha, zdaj bomo zdaj me bojo ocenjeval, ne. Morajo jeti čez to dejansko. Ja. Zato grejo. Ja. Ne, pogumni pridejo, pravzaprav. No, to. še to, kar si rekla, sodim. Jaz te res tako, moj iskren odgovor je, res ne sodim. Mhm. Jo, zdaj pa oblekla napačno barvo, pa kako se pa danes, pa kakšna bilo. Mm-hmm. Res to ne sodim. Edino, kadar se ustavim pre neurejenem človeku. Mm-hmm. In mi je žal zanj, ker vem, da nima moči, da nima življenjske moči, da bi se uredil in svojo podobo si pomagal živeti, ne vem, si odprl vrata, si omogočil lepše in boljše življenje. Ne, uh-huh. Tukaj gre res za življenjsko moč. Uh-huh. In veliko krat so to ženske. Zanimivo. Kaj je zate dober stil? Velikrat rečemo tako, ne, recimo Skandinavke imajo dober stil, Italijanke imajo dober stil, ampak to so dva popolnoma različna tako in ene in druge imajo dober stil. Kaj sploh je to dober stil? Kdaj lahko rečemo za človeka, da ima dober stil? Oziroma, da ima neko dobro podobo, da dobro zgleda. Spet sva pri tej celovita, ne, pri tej besedi celovita, ne, celovita podoba. Tako da, v osnovi je res vsak človek lep. Tudi v to sem 100% prepričana. Pol pa kaj naredi iz sebe? Ne? Torej, reče, to in to mi je dala narava. Kaj iz tega lahko naredim? Kar se tiče nekih naravnih danosti pa nekih zakonitosti, ki večinoma jih vlečem prav od Leonarda da Vincija in njegovega Vitruvijevega človeka in njegovega zlatega reza. Ne? Torej, tudi pri, na primer, obliki obraza je tako lepo razložljivo. Ne? Nekak proporcij, idealna oblika obraza je ovalna oblika obraza. Ne? Ampak, če je tako zelo idealna, je lahko včasih celo dolgočasna. Hočem reči, da je zelo zanimivo, če je kakšna napakica ali pa če je malo v narekovajih ali pa če je drugačna oblika obraza. Ne, če jo mi definiramo, potem vemo, kaj moramo zno narediti, da si vsaj malo približamo temu zlatemu rezu. Ne, torej, če je zelo kvadratna, ne, jo hočem malo zožati pa malo podaljšati, torej meni pristajajo takšna in takšna oblika frizure, ne, ali pa določeni obliki obraza ne pristajajo, ne vem, kapice s šildom ali ne vem, tako. Tako da, če veš, ne, te naravne proporcije, potem se lahko bolj poigravaš in rečeš, se to tudi eno olajšanje, ne, da rečeš, joj, to pa meni ne pristaja, meni pa tisto pristaja. Ne?
In na ta način tudi zožaš izbor, ne, ker ga vsi hočemo izožati, ne, ker je toliko ponudbe in hočemo pravzaprav se nekako usmeriti. Ne. In to so usmeritve, ki nam pomagajo hitrejšemu izboru, k pravilnejšim nakupom, k dobri garderobi. No, in torej, zdaj odgovarjam ti, ne, kaj je ta slog, kaj je slog celovita podoba, ne, naprimer, kaj je dober slog. Tako da upoštevaš svoje naravne zakonitosti in tudi upoštevaš sebe. Naprimer, dinamična ženska, ne? Ki zelo veliko govori, veliko tako mimiko ima, ne, hitro, hitro se obrača, ne, je tako zelo, zelo dinamična nasploh. Ona super zgleda v barvah. Ne. Če jo damo v eno barvo neke neutralne odtenke, ne, bi se izdel kot, da ji manjka nekaj. Ne. Drugače pa, in to ji tudi jaz povem, ne, naprimer, jaz se osvidam tako in tako, vi ste dinamični, živahni, ne, dejte to tudi z oblačili, boste zgledali bolj celovito. Ali pa ena oseba, ki je zelo mirna, introvertirana, ne, in na vsak način bi hotela uporabljati te živahne barve, ki so, naprimer, letos moderne kontrasti in to. Ne. Pa se forsira v to, jaz rečem, ne se forsirati, kot tako zelo lepo zgledate v eni barvi. Ne? Tako mirno, tako celovito. Ne? Sej nam je všeč tudi takšen človek, ne? Ki je miran, ne? Ki potem deluje zelo zanesljivo, zaupanja vredno. Ne? Tako da je tudi to, ne? Da se sprijazni s sabo ali pa nekako jaz se pravim nastavim v gledalo. Ne? Torej jaz vas tako vidim, seveda sem tukaj, lahko bi rekli, celo predrzna, ne? Torej jaz vas tako vidim, lahko sem tudi v smislu pristranska, predrzna v smislu pristranska, ampak se mi zdi, da vendarle s temi izkušnjami, a ne, skušam resnično biti demokratična, a ne, in široko gledati na vsakega posameznika. Ne? In na koncu, če človek upošteva vse to, ne, sebe kot način govora, kot mimika telesa, kot naravne danosti, potem lahko zelo dobro ustvarimo en dober slog, ki je samo moj, samo naš in potem smo lahko tudi zgled, ne? Nas drugi hočejo posnemati. Ne? Zdaj pa še mogoče tole, kar se tiče posnemanja, jaz zelo rada razložim na individualnem svetovanju, pa tudi naprimer na seminarjih, ne? Različne sloge oblačenja. In kakšna je ta ženska, ne, tudi naprimer, na kakšen način živi, ne vem, kakšne barve uporablja, kakšna oblačila nosi. Se mi zdi, če mi poznamo vse te sloge oblačenja, potem smo lažje zadovoljni s svojim, ne, in se ne istovetimo. Ne. Največji problem pri ženskah, moški nimajo te težave, ne, ampak da se istovetimo z nekim dobrim slogom. Jo, ne, ona pa tako dober nosi, ne, te velike rože, ne, pa te dolge obleke, kaj pa, če bi še jaz tako. Ne. Ne, pa se spomniš, ne, si res se, ona je pa dramatična, ne, pa tako, ona ima drugo koloristiko, kako sem že jaz, ne, aha, jaz sem pa to in to, ne, ne, ne ima, jo pohvalim, super zgledaš, dramatična si, ampak le, to pa nisem jaz pa pač drugače. Je to zelo lep primer, ponavadi, ko pravijo, ko prideš s frizuro na slikci k frizerju in rečeš, jaz bi imel pa tako frizuro. Ja. Ne? In potem, ko v bistvu tisto frizuro imaš, ti še vedno pol na konc nisi, ne vem, če pa neseš frizuro od Jennifer Lopez, ti na konc nisi Jennifer Lopez, ne bo te ona frizura spremenila v Jennifer Lopez, tako te ne bo obleka z rožami spremenila, pač kot tisto osebo, ki jo občuduješ oziroma občuduješ tako, njen slog, stil, kakorkoli bomo pač rekli. Veliko je govora tudi o temu, da je preden, ko začneš graditi nek tak svoj slog, stil oblačenja, da treba zbrati neke osnovne, bazične kose, to so neke kose, na katerih gradiš. Ampak, tukaj se postala, mislim, da sva nekaj že odgovorile, eno vprašanje, ne? Ker tudi teh osnovnih bazičnih kosov je v vsakem obdobju enih pet variant, pet različic. Ja. In če izhajam iz sebe, ne, moj bazičen kos, recimo, je eden od bazičnih kosov in tudi suknjiča. Ne? Ja. In, ampak jaz sem visoka. In mogoče imam malo večje prsa, se pravi, mi klasičen suknjič kot tak, z enim zapenjanjem, z enim gumbom, ki je recimo mogoče malo bolj teliran, ker se zna zelo hitro pol tukaj odpirati te fazone in to, ne pristaja. Ne? In ti znaš pomagati osebi, ne, da tudi najde ta bazičen kos, ki
pristaja njegovi postavi, ki pristaja njegovim proporcam. V bistvu zato si najbrž tudi poklicana. Ker tudi ide tako koncept. Jeans, ne vem, kakšen jeans brati. Ja, vemo, da je jeans, velikrat pišemo pol, aha, izberite suknič, eno pletenino, jeans. Ampak kakšen jeans na koncu izbrati? Kakšno pletenino na koncu izbrati? Kakšen je ta suknič? A bo siv, a bo črn? A veš kaj, tukaj pa bi rekla, je ena moja prednost, jaz včasih nisem pomagala pri nakupih. Ne? Se mi je zdel bolj pomembno napišen članek, da napišem, ne vem, knjigo, da, ne vem. Ampak pa sem ugotovila, da je pomoč pri nakupih super zabavna, ne? Res tako sproščujoča od vseh mojih del, ne, tako ni se treba pripravljati, nimam treba ni tako luštet. Ne? Sem med ljudmi, ne, ka veliko stvari, ki jih delam, v bistvu delam sama. In sem odkrila, da s tem, ko pomagam pri nakupih, seveda svojo teorijo prelevim v prakso in spoznavam blagovne znamke. Torej, vsaka dobra blagovna znamka ali premišljena blagovna znamka ima svojega ciljnega kupca, ki ima določeno obliko postave, na določen način živi, ima določeno globino žepa, če želimo. Ne? In to mi izredno pomaga, naprimer, če gremo po trgovini za večjimi blagovnimi znamkami, a ne? Jaz rečem, tja in tja bova šli, ker tukaj nima smisla, da se ustavljava, ker tukaj so oblačila, ne vem, ki so preoska, naprimer zate prekratki rokavi bojo, ne, bluze ne boš mogla lepo zapet, suknič je izdelan za ravno postavo, ne, ne za tvojo, ne, ženstveno postavo, tako da je na ta način tudi skrajšan pot, ne, in hitreje pridem do rezultata. Ja, ne. Poznaš blagovne znamke. Ja, poznam filozofijo blagovne znamke. In tudi nagovarjam moje stranke, da je idealno, da se nekako spoprijateljiš z eno blagovno znamko. Ne? Da veš, da ona nekako dela zate, tudi ima barve, ki ti pristajajo, kroje, ki so ti ok. Tako da v bistvu greš na vsake tok časa, mal narediš krok, jo tudi spremljaš, včasih dobiš kakšen popust, že poznaš trgovko, ki te morda pokliče, joj, zdaj smo pa dobili, ne vem, nekaj, ki vam bo sigurno všeč. In, ja, in potem ne bezlamo, ne iščemo, vsakič znova ne začnemo od začetka. Ne? In potem se zgodi, kako je, da imaš omaro samo v eno isto blagovno znamko, ne? Ki jo pač, ko jo najdeš, ne, je potem ti v bistvu pristajajo in hlače, in sukniči, in srajce, in barve, konc koncu vzorci, vse je tako. In si jo že odkrila? Ja, ja. Super. Mislim, ko enkrat odkriješ, jaz bom rekla pri sebi, ko odkriješ svoj tip postave, ne, ko veš enkrat, kaj ti, se mi zdi, da je tako manevriranje potem tudi med samimi trendi in tem je tako z lahkoto pol gre. Ne. Pol se nisi niti, ko si mlajši, v bistvu, ko se še iščeš, vsaj pri meni je bilo tako, si velikrat bezljaš, ne, vsem greš, mogoče bom pa vsem poskusil, ne, in pol greš v garderobo in pomeraš, ja ne, ni to, si ne, slabe volje, si slabe volje, ne, kot si reka, spet nekdo drug ima, ki občuduješ njegov stil, zakaj z tega ne morem obleči? Ja, pač ne moreš obleči, ne, so pa neka druga oblečila, ki ti dejansko super stojijo, ne. Ja, ja. Kaj pa bonton? Koliko je pomemben poznavanje bontona pri grajenju neke take dobre celostne podobe? Jaz se prav samo s tem ne ukvarjam, pa ga vedno po drobcih dodajam, tisto, kar se mi zdi pomembno. Je, tiste osnove so res zelo pomembne, da smo bolj samozavestni. Gre to je, ne? Če pozna, kultura oblačenja in obnašanja sta naravni, sta nastali tekom razvoja človeka. In to niso neka pravila, ki so določena za to, in, kar so se trije ljudje usedali in dogovorili, ampak v bistvu je vse logično. In zato tudi jaz skušam razlagati, zakaj tako, a ne? Kako je do tega prišlo, ne? Da ljudje razumejo in pa, ja, da si potem
zelo, zelo enostavno si bolj samozavesten v komunikaciji, ne, da, da se potem s tem več ne ukvarjaš. Veš, da si naredil prav, potem se ukvarjaš, ne vem, s pogovorom, ali je to poslovni pogovor, ali je to intervju, ali, ne, in se ne pol ne točeš po glavi, oj, pa kaj sem naredil narobe, a ne, pa to, a ne. Tako da... tukaj je pa res veliko vzgoja, ne? Če fino je, da to že nekako z zgledom damo svojim otrokom, mm-hmm. zato ves čas spodbujam, ne, ljudi, dajte zgled je največ, ne? Mm-hmm. Zgled je največ. Tako da, in pa potem mamice rečejo, pa ja, sej, meni se zdi, da sem zgled, ampak moja punca to pa toliko oblek kupuje in naroča in potem so te škatle oblačil, ki jih ne pošle nazaj in tako, ne. Tako da rečemo, veste, v tistih najstniških letih, ne, je naredijo še en cel kup napaka, ne, in tako moramo biti mar potrpežljivi in še naprej smo zgled, jih skušamo razumeti, jim skušamo lepo razložiti, ni pa potrebno imeti vojne doma zaradi tega. Baje se začne graditi, ne, ko začneš se oblačiti, ne, začneš spodnjega perila. Zoran Garevski mi je zelo dolg nazaj rekel, da največjo napako, ki on vidi, ne, ko je recimo, ko je delal kot stilist, mm-hmm. da si ženske zberejo napačno perilo, ne, mm-hmm. ali je premejhno, ali preveko, ali napačen kroj. Ti pomagaš tudi pri izbiri perila, recimo pri ženskah, da zberejo, ker se mi zdi, če ni pravo spodnjo perilo, lahko velikrat tudi vrhnje oblačilo ne funkcionira tako, kot bi moglo funkcionirati. Točno tako. To se vidi, če se dela obleko po meri. Ne? Uh-huh. In dobra šivilja bo to rekla, poslušte, ne? Zadnjič ste imeli drugačen nedrček, zato ta obleka danes ne stoji tako kot zadnjič. Ne? Bi mogla. Ne? Pomagam pri izbiri spodnjega perila, tako da imam še dobro prodajalko zraven. Torej uh-huh. smo tri. Ne, ženska, ki kupuje, jaz, ki svetujem, in še prodajalka, ki dobro pozna njen izbor. Spodnje perilo težko kupimo sami. Tako kot težko kupimo sami kavbojke. Ne, res rabimo še eno okozo. Zakaj kavbojke težko? Ker je kavbojke tako težko kupati kot spodnje perilo. Ne. Nekdo nas more pogledati a ne, in gor dol različne blagovne znake, kako stoji v zadej, kakšna je pozicija šivov, pozicija žepov, velikost žepov, dobro, kako uh-huh. mal predvidevaš, koliko se bojo razširile. Ne. Tako da, ja, no, kavbojk ima vsaka ženska slovenka, ima poprečno 10 parov kavbojk, 10 kavbojk doma, od tega jih nosi dvoje kavbojke nosi. A ne? Tako da, zato, ker veliko krat ne vedo, da je to tako težko, mislijo pa se ene kavbojke hiter kupam. Ni res, ne? Ne, ni res. Kupaš jih že hiter, sam pa jih pa ne nosiš, ne, ker ne stojijo. Zdaj, ko si rekla žepi, a ne? In se res spomnim, ne? Žepi na riti, a ne? Ja. Zdaj, ali gre un žep preveč dol, ko se ti ritnica in v bistvu, kako ti lahko spremeni postavo oziroma kako ti jo lahko spremeni v dobro ali pa na Točno tako, ja, velikost, dolžina in tako da določene blagovne znamke. Mislim, jaz imam eno blagovno znamko, ki jih občudujem džins, ki so prav džinsarji. Ne? Uh-huh. In je zdaj že prav hec, tako grem enkrat na leto pomerti tja kavbojke, ki bi želela imeti na tiste kavbojke. In enostavno, kakršne kol dam gor, mi ne pašejo. Ne? Uh-huh. In je že, ne, tako, nekako malo že iz heca ustrajam, ampak resnično, potem grem tisti, ki vem, da mi stojijo dober, ne, dvoje trobe probam, pa jih pol kar hitro dobim. Tako da, potem kavbojke moraš res tudi imeti rad, ne, jih rad nosiš in tiste, ki jih imaš, jih oblečeš in se dober v njih počutaš. Ne? Jih potem ne rabiš 10. 10 kavbojk. Ene, dvoje, ja, max, ja, ne? Ja. In najbrž je isto z periloma, ne? Ja. Jaz sem eno tako izkušnjo doživela, ne vem, mislim, da je bilo v Italiji, bilo je v Firenca, uh-huh. ki sem kupovala perilo in je uh-huh. prodajalka dejansko, ne, ko mi je pač to dala. Uh-huh. Ona je v italijanščini mi nagovorila in je prišla v garderobo. Jaz sem bila šokirana in je rekla, gospa, ne, se pol sem posob zadi smela prevajalko, možno italijansko, in ona je meni sama tele naramance naštimala, rekla, obrnite se v krog, je parjela, je postavila. Jaz sem bila sicer šokirana, ker tega nikoli v življenju nisem doživela, ampak to je bil
ena taka izkušnja, da sem si jaz pol vedno želela in dan danes, kadarkoli grem kupovati perilo, vedno prosim prodajalke, da pridejo noter in jih, in jih vprašam in rečem, dajte, vi veste, tak model iščem, pejte pogledat če. Ja. In mi pomaga in mi tudi one pomagajo pri temu zategovanju, a vi mislite vse en, kaj pa se... In je tako, in to se mi zdi res ena taka, da imaš strokovnjaka pri kupovanju perila. Tako da nekako niti ni potrebno iti na konc sveta za dobiti, jaz mislim, pomoč, ne? Bistveno je, da se mi izpostavimo, ne? Da vprašamo prodajalko, a mi lahko pomagate, a pridete k meni v garderobo in pogledate, ali pa stojite pred garderobo, prosim, ne? Torej, mora biti res samo za nas. Ne? Tako da ključ je, da v nas, ne, da se upamo izpostaviti. Je pa, naprimer, v Londonu so zelo znane trgovine, kjer je tako velika garderoba, da je prostor tudi za prodajalko. Tako da to imam jaz tudi izkušnjo izpred, ne vem, 25 let, ne, ko sem res, takrat ugotoviš, kaj pravzaprav približno rabaš in je res... ko grem v London, grem vedno tja. Ne? To je ena izkušnja posebna. Prej si že omenila barvno karto, ne? V bistvu, da pri tvojem stanovanju, da pač tudi izdelaš skupaj. Tako. Kako to približno zgleda, mi lahko malo opišeš? Kako to se pravi, kaj gledaš, da določaš? Nekaj si že omenila prej, ne? Da recimo pogledaš barvo las in tako, karakter. Kako to gleda, se pogovarjata, zbirate? Koliko je tukaj tudi... koliko so tukaj tudi pomembne želje stranke. Ja. Ne? Se je kdaj recimo razgodil, da se izdela barna karta in se reče, ne vem, tvoje barve, bom rekla, ki so, pa recimo stranka prav, ne, to pa so moje barve, ki mi niso všeč. Se je zgodil kdaj to? To potem, če mi to reče stranka, zvonijo vsi zvonci meni v glavi. To pomeni, da sem jaz naredila narobe delo. Aha. Je nemogoče, da ona reče, vse barve, te barve mi niso všeč. Tako da, zato včasih, če ne moram, rečem, ne znam, ne vem. Delava, jo sprašujem, torej, kako porjavite na soncu, še enkrat, kakšna je barva vaših oči, kakšna je bila barva las, ko ste bili stari 5 let, pa se je pol svetlila, se je temnila, ne? Katere barve so vam všeč? Torej, to so vsi podatki, ki jaz jo sprašujem, ne? In so pomembni podatki za me. Tako da potem jaz to njene občutke potrdim, nadgradim, mogoče kaj zavržem itak, naprimer, črno, ne, kreče. Joj, gospa, ne, črna res vam ni najboljša, ampak vsi jo imamo preveč v mari, kaj, torej, vi jo kombinirate s to in s to barvo, a vidite, ne, jo dam k obrazu, vidite, ne paše vam najbolj, torej, kako jo bova popravljali, ne. Tako da to se ne sme zgoditi, da reče, jo, to pa niso moje barve. In tako meni je bilo par let nazaj, ne, sem imela nečakinje v mojem studiju, ne, in sem jim delala to barvno analizo. In me je tako presunali, kako so one uživale v barvah. Ker večinoma moje stranke so tam od 30 naprej. Ne? To so bile mlajše punce, ki resnič, a ta je moja, tam je tako všeč, a veš, pa jaz bi tudi to imela tako. Prav eno tako sproščeno uživanje v barvah in to me je tako presunalo. Se nekaj pa zakaj jaz, ki se s tem ukvarjam, ne, pravzaprav ne uživam toliko v barvah. In jaz mislim, da in od takrat naprej, naprimer, se bolj spogledujem tudi sama z barvami, a ne, skušam razumeti, a ne, zakaj se v določeni barvi ne počutam dober, ali pa se mogoče celo sforsiram in nosim določeno barvo, ko vidim, da v bistvu potem čez dan dela zame, ne. Tako da barve imajo res veliko moč, ne, in jih je moramo tudi po moje globje razumeti. Tako da to se ne zgodi, no, da spet pridem na tvoje vprašanje. Ne. Se ne zgodi, naprimer, ko si začela postavljati vprašanje, sem se pa spomnila, veliko krat k meni pridajo zdravnice, zobozdravnice, medicinske sestre, torej ženske, ki so v službenih oblačilih in imajo toliko manj izkušenj kupovanja oblačil. Ne? In ne vedo pravzaprav, ker dosti manj kupujejo, ne? Ker dosti manj oblačil potrebujejo. Ker imajo uniformo. Točno.
In one rečejo, veste, zeleno pa res ne morem nositi. Ne? Tako da, to že vemo naprej, ne? Da, da zelena je za njih tako. Ampak, ja, no, tako da, ja, se ne zgodi, moramo dobiti en kompromis, ne? Mora ženska, žensko moram navdušati, da uživa v barvah. Mora dati priložnost. Ne? Tukaj... Ali tudi moškemu. Naprimer, sej moški pridejo, jaz imam presenetljivo veliko svetovan tudi za moške. Uh-huh. Sploh zdaj v tem novem svetu sproščenega oblačanja, ne, kar rečejo, joj, ne, ali pa so rekli, joj, zdaj obleke več ne nosim, kaj pa zdaj, kako to formirati, taka casual. Ne? In zanimivo, moški dosti bolj poznajo svoje barve. Jih nosijo že pravilno. Če imajo nepravilne barve, so jih jim kupile žene. Aha. V redu. In zanimivo, ne, oni grejo zlahka iz teorije v prakso. Veliko lažje kot me. Veliko lažje kot me. Ker sem tukaj lih hodila ti postaviti vprašanje, kaj pa narediš, recimo, če stranka, recimo tako, kaj jaz barve imam izredno rada, ampak ne na sebi. Rada jih gledam na drugih, rada jih gledam v prostoru, ampak na sebi pa enostavno ne maram barv. Je ena in edina barv, ki mi je ljuba in jo tudi dam priložnost, jo tudi oblečem, a ne? Ampak načeloma je moja garderoba zelo anemična, bi jaz temu rekla. Kaj v tem primeru, ne, da sicer se najdejo barve, ki stranka reče, ja, seveda, to je moja barva, ampak jaz jo enostavno se v njej ne počutim. Jo ne znam nositi, jo ne morem nositi, kaj pa v takem primeru. Da se lahko sestav potem neka garderoba tudi, ki pač nima nekih barv. Torej, garderoba, kakršno imaš ti, kot si rekla, ne, je verjetno garderoba zelo racionalna. Torej, verjamem, ti si toliko med oblačili in med barvami, da si mogoče nasičena od tega. Veš, da, zdaj pravim, enostavno, zelo rada jih vidim na drugih, zelo rada jih vidim v prostoru, edin pri oblačilih pa je... Mislim, se pravi, imam eno barvo, pa mogoče še eno, katero sem bila zelo presenečena. Ne? To je ena taka lepa izkušnja bila. Jaz sem bila namreč pripričana, da jaz pa rumena barva nikakor ne greva skupaj. Sej taka klasična, sončnična rumena, res ne. Ta banana rumena barva. No, sva šle z mamo kupovati neke stvari in prav mami, dej pomir ta plaž. Sem rekla, kaj s tabo, mami? Tale rumena, razumeš pa ne, tale pastilno rumeta banane rumena, kaj je s tabo, ne jaz. Prav pomir ga. In ko sem jaz tist plašč gor dala. So je tako naredil eno tako, ka pravijo, ne, nobena krema te ne more pomladiti, nič te ne more, ampak tist plašč dejansko, ne vem, osvetli moj obraz na en tak način, da me pomladi za vsakič, ko ga oblečem za 5 let. Ne. In to je pač ta barva, ki sem mi dala priložnost, sicer noben drug kos v tej barvi nisem izbrala, ampak je to pa koralno rdeča barva. Ne. To sta te dve barve, ki sta mi ljube in tudi nekako ni pristojil. V glavnem, Petra, jaz te res vabam na barvo, ali za moj studio, da dobiva vsaj še 2 barvi zate, ker imaš zelo lepo koloristiko, je torej svetlo in toplo koloristiko in veš, jaz mislim, da barve, ne, ta njihova vibracija lahko res pozitivno vpliva na nas in je fino, naprimer, to razumeti. Uh-huh. Ne? To razumeti pa mogoče malo eksperimentirati. Ne? In še enkrat, ne, tisto, ne, ja, da rečeš, ja, ta barva pa res nekaj hoče od mene. Torej, grem izven te cone udobja, ne, in vsi v bistvu se s tem spogledujemo, vemo, da je dober iz cone udobja, da tako napredujemo. Ne. In zato, evo, torej, zagotovo ti dobim še 2 dobre barve. Super. Ampak kaj pa pomeni to za posameznikovo garderobo? Ne? Zdaj ti, ko vključeš v garderobo barve, a ne, moraš najdeti k tej barvi tudi, sicer si omenila na začetku, lahko je to pač barva od glave do pete, a ne, tako lahko pa, ampak zraven moraš teh tem barvam, a ne, kombinirati druge barve oziroma te ne barve, kot jim rečemo. Ne. Kaj to pomeni, da mora pol
spremeni celotno, ali ti, ko recimo, ko gledaš barve, tudi gledaš, kaj dejansko od baru oziroma tega že ima v garderobi? V bistvu je tako zelo enostavno, ne, da rečeš, ok, to imamo, to smo imeli. Zelo nerada dopolnjujem, ker je to tako skoraj mission impossible. Ne? Nekako težko, veš, to... jaz rabim za eno krilo, ki ga prinese za dopolnit tri ure za celotno styling, ne vem, treh dobrih stylingov, naprimer, pa tudi enako časa. Ne? Tako da, nekako, dober je, da analiziramo stanje, da rečemo, to je v redu, to ni, potem pridejo s kočkih men, ne, tri kočke, štiri kočke, odvisno, ne, če to lahko naredijo. Včasih kakšna pride brez vednosti moža, pa pol težko to naredi. No, in imam pa te velike črne vreče, za smeti, ne? In tisto potem potegnem ven po določenem času, ko mi to pregledamo, po svetovanju to pregledamo, ne? In damo kose, ki res niso ok v tisto vrečo, ne? In rečem, lejte, to vrečo zdaj ali podarite, ali nesete, ne vem, nekam, ne? Ampak ni dobro, da bi šla nazaj v omaro, ne? Potem pa so važni naslednji koraki. Ne? Torej, da narediš dober styling na začetku sezone, skušaš se držati teh pravil, se spomniš, kaj smo se pogovarjali. Ne? In če ti narediš komplet usklajenih oblačil enega ali pa dva na začetku sezone, imaš v dveh letih noro dobro garderobo. Se pol ne zgodi, ne, meni se to recimo velikrat prej dogaja, ne, pač imaš ne, dva, tri, štiri dobre stylinge in jih pač nosiš, ne, ni nič narobe, ne. Ne. Da pa rečeš, jo, jaz nemam nad zoblec, ko se ena niste stvari nosem, pa navad ne, ne. A viš kaj, mogoče to rečeš, ko misliš, da bi mogla biti bolj raznolika, ampak tukaj ti jaz dam potrditev, ne, torej, to so kosi, ki te radostijo, ki so res, del tebe, del tvojega sloga in ti jih kar furej do nemoglosti. Ne skrbi, kaj bo rekli drugi. No, sej to ne, ampak bolj mi je, se pravim tako. Ja, pomisleš, ne. Časih se poprašaš, ja. Ne, pa sej sem bil v te obleki, no recimo tako, ne, zdaj se je veliko govorilo o temu, kaj je bila ta Met Gala, ne, da je Nicole Kidman oblekla obleko, ki jo je že nosila, ne, ja, to. Ja. Mogoče recimo, te reka si, da so tvoje stranke zdravnice, pa potem gre ona recimo na neko eno konferenco, pa na drugo, pa da obleče isto oblačilo, ki v njej super dobro funkcionira. Ja. A kaj narobe, da gre v tem isti še na naslednjo konferenco, pa še naslednjo, kjer bo ista publika. Hvala za to vprašanje, ne, ker jaz tega ne razumem, zakaj bi mogla imeti vedno drugo obleko. Ok, mora jo vmes oprat, mora biti čista. Ja. Ne? Dobro, to. Ampak drugače, če je ena lepa obleka, del tebe, ne, jaz se tukaj res ne obremenjujem. Tudi jaz na mojih družbenih profilih, jaz imam pogosto enako obleko, ne. Isto obleko. In se s tem sploh ne obremenjujem, ker se mi zdi, da je to del mene. Zakaj bi mogla biti vedno, vedno drugače oblečena? In enkrat sem imela eno stranko, ki je rekla, a pa ni tako, da je v bistvu dober, da imaš za en mesec, za vsak dan vedno drugo obleko. Ok. Ne, ona je bila v tem prepričana. Aha. Tako da je ta hitra moda je malo to prinesla in ženske jaz vidim, da to zelo, zelo kupujo, naprimer, jaz živim tudi ob meji, ne, in je v Trstu je ena trgovina, kjer je zelo poznana tudi po Sloveniji, kjer imajo res tako zelo, zelo poceni oblačila. In veliko žensk hodi tja kupovat, ne. Ampak to so oblačila brez duše. In ko prideš domov in enkrat oblečeš, jaz verjamem, da nočeš obleči še enkrat, pa bolj čez en mesec pa spet probaš, naprimer. Ne? So oblačila, ki te ne razveseljujejo, so oblačila, ki so mogoče tudi lahko škodljiva za našo kožo. A ne? So oblačila, ki niso domišljena, ne kroj, ne material. A ne? In to so oblačila, ko jih oblečimo, imamo željo po še. Ne?
Če odlično. Pa oblečemo dober kos, ne pa rečemo, ful, dober, ne? Ko mi je pa tole všeč, ne? V tem se dobro počutam. Nima želje spet iti v trgovino. Pa še nekaj drugega, ne? Ja, pa še nekaj drugega, nekaj novega, ne? Nekaj, ne? Da bom vendarle zadovoljna. Ne? No, evo, to odlično, to je tudi tak trajnosten pol pristopa. Ne? K, Ja, moj slogan je več, vem, imam potrebujem. Odlično. Tako da skušam ga resnično udejanjati na vseh področjih. Ne? Tudi, ko delam za službena oblačila, ne? Za uniforme, to zelo veliko, zelo sem natančna, skušam biti zelo dosledna, tudi ko napišem tehnično specifikacijo. Mi vedno uspe dobiti kakovostna oblačila in dodatke, ki jih potem nosijo do izrabe. Z veseljem nosijo do izrabe. Pol je že mogoče žal, ko je že konca. Ja, ja. Tako se meni sicer zgodil dvakrat pa pol, ko res najdem dobre hlače, a ne? Ja. Pa ponovat so tudi kvalitetnega materijala, ampak jaz takrat, to se mi je zgodilo, da sem ene dvakrat sem kupila kar še ene. Ja. Zato, ker sem vedela, oziroma še bolj pri perilu zelo hitro menjajo recimo te stvari. Ja. In si kupam, rečem, se ne rabim, ne? Ampak si bom kupila še enega, zato ker vem, da pač s časoma ne, neke stvari, ki jih nosiš konstantno, sprije do izrabe. Ne? In potem si kupam lih zaradi tega. Tukaj je še ena taka zanka, ne? Kupaš, naprimer, en dobre hlače ali pa en dober puli, naprimer, nekaj, ne? In rečeš, wow, ta mi pa res všeč. A imate še kakšno drugo barvo? Ja, gospa, imamo še belega, zelenega, črnega, ne vem, modrega. Tako je dober, ne, tako ga imam vleča, ker vse barve bom kupila. No, to je praviloma napaka. Ker tizga, kar nam je všeč, tizga bomo nosili. Ne? Yeah. Torej, ja, če dobiš črne hlače, se zelo strinjam, ne, še posebej s tvojo višino, a ne, kupaš kar še ene, verjamem, dobro odločitev. Ampak tisto, kar nas zavnika, da bi oblačila kupili v več barvah, ker nam je ta kos všeč, ne, je napaka, ker bomo samo tega nosili. Ampak pripričal nas je ta, ne? Ja, tisto tako. Kapol, tako. Tako, ja. Nekoč si komentirala, da je vloga obleke v poslovnem in političnem svetu, da more biti anonimna. Kaj to pomeni? Ljudje, ki so zelo izpostavljeni in pravzaprav so v službi naroda 24/24, ne, nekako ves čas, ne, pravzaprav na razpolago, so je v bistvu njihova vloga itak, kar se tiče same vsebine, zelo zahtevna. Ne. Kar se pa tiče same podobe, si pa mi vzlamemo in imamo pravico, da komentiramo in da izražamo svoje mnenje, ker nekdo, ki nas predstavlja, želimo, da nas predstavlja dobro. Tudi, kar se tiče podobe. Ne. Ampak te ljudje nimajo časa za se ukvarjati svojo podobo. Zato je za njih najboljša uniforma v narekovajih, torej obleka, ki sodi, če zdaj govorimo za visoko politiko, ki sodi v šesto raven oblačenja, to je tradicionalna poslovna obleka, dark suit, Italijani rečejo abito nero. In je tako zelo enostavno. Ne? Tako zelo enostavno. Torej, moški z modro obleko pridajo na konec sveta, bela srajca za slovesne priložnosti, svetlo-modra srajca za čez dan. Če rabijo kravato, je 5 ozorcev kravate, ki so ok. Kravata je del uniforme, ne sme biti kreativna, zanimiva, svetlikajoča, pripovedna. Ne? Čevli z vezalkami, ne? Nogavice, ki pokrijajo gležnje. Ne? Torej, zakaj barve se nogavice že? A ne? Torej, zakaj hočem, da bi ljudje govorili o mojih nogavicah, a ni boljš, da ne poslušajo? Ja. Kaj pa za ženske? Za ženske je pa ta moment, v katerem živimo, zelo, zelo zahteven, ker želimo povedati, da smo ženske, ne želimo biti, izgledati enako kot moški.
želimo projicirati ženstvenost, vse s tem se zelo strinjam. Ampak mislim, da je tukaj pri ženskah v politiki podobno kot pri tem casualu, ga še spoznavamo, ne? In ne vemo, kje so meje. Tako da včasih gledam kakšno in si mislim, joj, samo vidim, ko mi povejo njen ime in priimek, vidim samo njeno obleko, njeno podobo, sploh ne vem, kaj je povedala. Se vsi sam govorijo o tem, kako je oblečena. Ne? Torej, a ni to nesmisel? Ja, to se mi je zanj srtice, mislim, da ni bila... Ni bila iz politike. Po televiziji sem gledala. Bila je pa zelo pomembna tema, o kateri so govorili, ampak jaz sem cel čas gledala in sem razmišljala, kaj vraga si je mislila, kaj se je tako oblekla. Ja, pominjo, hočeš biti malo drugačen, greš v trgovino, kupaš novo obleko, te tam pripričajo, da moraš biti malo drugačen, ne? Zakaj bi hotela zgledati pod moški, želim zgledati ženska, ne? In vse to, kar nam povejo, ne? In tisti moment, pol to vse nekako, jaz bi rekla, in potem naredimo napako, ne? In, a veš, lej, to mene tudi zanima. Torej, če je ta šesta raven oblačenja, jaz sem v tej knjigi ravni oblačenja skušala vse obleke pospraviti v predale in jim dati tudi slovenski izraz, v tujini že obstajajo, oziroma postavila sem mirila za izbor oblačil za različne življenjske, za vse življenjske priložnosti. Torej, ne, če so tisti, ki so izpostavljeni, ne, in gre za res in je bolj, da je njihova podoba anonimna, ne, torej uniforma je obleka vloge, omogoča to anonimno podobo, da nas ljudje samo poslušajo in ne gledajo, zakaj potem ženske, ko je naprimer združenje ljudi na nekem visokem položaju in so in ženske in moški, so moški v obleki, tradicionalni poslovni, torej v temno-modri, svetlo-modri ali v sivo-modri ali tako odvisen od ure, naprimer, ali pa od pomembnosti dogodka. Ženske pa v rožastih, pikčastih, čipkastih oblekah, brez rukavov, kratka obleka, prosojna obleka. Zdaj ne vem, a sem jaz konzervativna, tako me se zdi, da bi bilo tudi zanje tako zelo enostavno, če oblečejo suknič. Veš, če jaz sem oblečena podobno kot človek, s katerim komuniciram, se zdi, da podobno razmišljam. In to je v bistvu naš cilj, ne? Ne pomeni, da jaz zdaj, če jaz dam suknič, da jaz hočem biti moški. Ja. Ampak gre samo za eno raven oblačenja, ki ti omogoča boljšo komunikacijo. In se čudim, se mogoče, veš, sem res preveč konzervativna, kar se tega tiče, ampak tako, če pogledamo malo čez mejo, naprimer, ali pa vidimo, da se tega več ali manj držijo tisti narodi, ki imajo daljšo tradicijo kulture oblačenja. Ne? Kdo je po tvoje... Ne bom te spraševala po slabih, zato ker to se mi zdi brez veze, ampak kdo je po tvoje dobro oblečen politik? Koga bi recimo izpostavila? Pa lahko francoski da... predsednik. On ima zelo, zelo lepo krojene obleke. Vedno je tako brezhibno, brezhibna dolžina, proporciji, zelo urejena frizura in tako, on je res, res lahko zgled. Naprimer, zanimivo, ne, kako je bil Boris Johnson, je bil pa tako... Njegova protivtežja. Ja, ne, verjetno, ne, kako je bil on, pa tako bi rekla, tako šolan človek, ne, in ne vem, no, Itonu imajo dnevni frak vsak dan, ne, študenti, tako da se mi zdi neverjetno, ne, da je tako, on zgleda vedno zelo zanemarjen in tako. In pa naprimer, če gremo v Rim, lahko tudi vidimo, ne, v Rimu rečeš, joj, ne, kultura oblačenja obstaja, ne. Absolutno.
old money trend, pisala si o tem, kako pomembno vlogo v tem trendu res igra denar. Ker v bistvu ga se mi zdi, včasih imam čutek, da ga ljudje na robe razumejo, da mislijo, aha, old money trend, to gre v bistvu za neko klasiko, za nek dolg čas, ne? Ampak meni se vsem zdi, da tukaj je v bistvu nekaj druzga v zadju, ne? Jaz mislim, da tukaj absolutno ne gre za globino žepa. Ne. Tukaj gre za človeka, ki je na dovolj visoki stopni razvoja, da razume, da obleka lahko dela zanj, da se dosti boljše počuti v kakovostnih materialih. Sam te so ponavad draži. To sem lahko greš second hand. Aha. Odlično. Lahko greš second hand in pa tudi naprimer volna. Ne? Jaz sem tako, obožujem volno. Meni se zdi naro dober material. In jo tako zelo propagiram. Ne? A v zebe po zimi vprašam, vez, kdaj zebe? Jo, mene stalno zebe. A imate kakšen voljen polover? Ste kupili plač? V redu ste pogledali učivno etiketo, da je vsaj 80% volne. Ne voljen plač, ne, zakaj pa pol ga imaš. Tako da to razumevanje, spoštovanje, oblikovanje, ne, to je kultura. Veš, in tukaj gre v bistvu za kultiviranega, socializiranega človeka. In to je nekomu, naprimer, ki nosi oblačila z zelo očitnimi napisi blagovnih znamk, težko razložiti. Veš, ne moreš, tukaj gre za vzgojo, tukaj gre za... ja, bi rekla vzgojo, za razmišljujočega človeka. Ne? Veš, torej, tisti, ki nosi blagovno znamko, ki je zelo vidna, ne? Tudi, naprimer, če mi segmentiramo eno blagovno znamko, zdaj imamo v mislih eno blagovno znamko, ko je v Sloveniji moška blagovna znamka, ki ima tri različne nivoje. Torej, je najnižji nivo, ali pa cenejša oblačila, ki so tudi malo bolj športna oblačila in so slabše kakovosti, imajo vidno blagovno, zelo vidno, torej izpostavljeno 20 cm napisa. Ne. Tista srednja ima že nekje je označeno, ne, ali pa nek diskreten vzorček. Ne. Tista, ki imajo kakovostno oblačila, zelo premišljene kroje, nikjer ni blagovne znamke. Ne. Tako da to moraš razumeti, ne, da kupaš ti oblačilo zase, ne, da se ti dobro počutaš in če men tukaj piše blagovna znamka, okej, ne, potem ne mi plačajo 2 evra na nošenje, ker jim delam reklamo. Ja, ja. Potem zato jo pol dam gor, ne, ampak drugače ne. Ne. Ker, ampak to veš, to je za določen ne ljudi težko razumljivo. Ne? Če ti nosiš oblačila z tem velikimi logotipi, ne? Se ta logomanija, ki je potem tudi na dobrih blagovnih znakah, zdaj zelo ne razumem prav dobro. No, in če ti nosiš oblačila s temi napisi, potem ti želiš pripadati določenemu razredu, kateremu v bistvu ne pripadaš. Ja. Na razredu, napačno, določeni skupini ljudi. Ja, to sem lih zadnj se sprašvala, ne, v bistvu, da je ponavad lih tako, ne, s tem želiš pripadati, ki pa mu ne moreš v snovi, ne, pripadati. Mare Filipič, frizer, enkrat mi je, da sva se pogovarjala o barvi lasi. Aha. In mi je rekel, da sivimi lasmi konc koncev ni nič narobe, ne, sivi lasje morajo biti negovani. Ker če v bistvu niso negovani in če jim ne daš res neke pozornosti, da tudi dobro zgledajo, da je dobro oblikuješ, začnejo zgledati zanemarjeno. Ne? In zdaj bom jaz tukaj, če se vrnemo recimo na oblačila, ne? Tudi pri starejših ženskah, ko recimo rečemo 50+, ne? Najbrž ne morajo nositi onih oblačil, ki jih recimo nosijo 20-letnice, pa ne po krojih, ampak recimo po materijali. Če me razumeš, kaj hočem reči. Ker je, da moraš toliko več
pozornosti posvetiti kakovostni, recimo pri laseh, kakovostni negi, kako jih boš oblikoval, kako boš zgledal, da boš negovan. Recimo enako je pri oblačilih, recimo, ko si pa starejši, da so boljšega materijala, da je boljši kroj. Ne? Kakšni so recimo tvoji nasveti, na kaj naj bo ženska pozorna, ko oblikuje nek svoj stil, pa je recimo starejša 50+. Kakšni so stilski nasveti? Ja, to je res zelo zanimivo razmišljanje. Tudi, torej, tako kot si ti rekla, ne, da enostavno, ko si mlajši, čist ok, izgledaš v nekih oblačilih, ki so malo manj kakovostni. Ne. Tudi zanimivo, če si bolj vitek, lahko bolj zgledaš v cenejših oblačilih. Ne? E, sama misla, da mi boš vprašala, kaj si mislim, glede sive barve laze žensk. Ja. Ko si tako začela. No, lahko mi tudi odgovoriš to. tako da, ja, res, joj, tako, a veš, ko mi to rečeš, ne, ta vprašanja, kaj misliš za starejše ženske, v bistvu sem tukaj malo to osebno, a veš, uf, ne. Se jaz tudi kaj. Aj, čaki, kako že, a ne, koliko sem stara, kaj, ali sem, ne, aj, mislim, da to, ker pač, popom rečem, poskusiva to, što starejše, 50+. Ja. Tako da, jaz mislim, mogoče bi rekla, le, viš kaj bom obrnila drugačne. Jaz mislim, da se lahko z oblačili precej pomladimo. No, to sem hotla slišati. Ja. Tako da, ja. Pomladimo zagotovo in ja, je pa res, ne, naprimer, tudi mislim, da pol z leti tudi ugotoviš, da v določenih v naravnih materialih se boljš počutaš, ne. In ker si že bolj razumen, bi rekla, ne, kupaš bolj kakovostno oblačila, ker se ti zdi, da je čisto ok, ne? Če jih želiš večkrat nositi. Ne želiš preveč časa porabiti v trgovini tudi. Uh-huh. Ne? No, kar se tiče pa sivih las, je pa tudi tako zelo zanimivo. Krivično je, da je moški, ki je siv, šarmanten, ženska pa še vedno ni tako priznano to v družbi, da bi bila šarmantna. Priznano, da bi bila šarmantna. No, to nekako je. Tako jaz mislim, da še vedno je. In tudi sama sebe opazujem, ne, ko gledam žensko, ki je siva, ne, mislim, kako se ona meni zdi, ne, na prvi vtis. Ne, tako da, jaz mislim, da ženska, ki ima sive lase, tako kot je rekel tvoj frizer, mora imeti, fajn je, da ima dobro in sodobno frizuro. Negovanje lase se to velja za vse. Ne? In pa jaz mislim, da lahko zelo dobro zgleda, če so njene oblačila mladostna. Ampak kvalitetna, ne? In da, in da uporablja, veš, da uporablja make-up in nakit, ne? Če to vse, potem to zgleda lahko zelo dobro, ne? Ampak spet, hočem reči, ne vem, ja, priznam, sem krivična tukaj, ne? Moški se ne naliči, ne uporablja, ne pa se nam zdi šarmanten siv, ne? Ja. Mislim, George Clooney bi bil tudi v trenirki, ja. Ne, ko bi šel, bi rekel, lega, šarmanten je, ko se je pelal. Tako da upam, da bova kdaj to drugače videli. No? Kaj pa, kako gledaš pa recimo na to, kar se danes v modi veliko govori, ta empowerment, ne, da v bistvu, ki pravijo, da vsem vse, ne, da ne glede na to, zakaj recimo neka ženska, ki ima več kilogramov, ne bi smela nositi, ne vem, nekih, bom rekla, kopalk, ki praktično zlezajo v ritnice, ali pa ne vem, neka ženska, ki je pretirano suha, ne, da ne bi, da ji pač ne pristoji, bom rekla, nek razgaljeno tukaj gor, nek nedrček, tako. Super vprašanje imaš, hvala, res, Petra, zelo zanimivo. Včasih gledam ženske in si mislim res,
le je oblekla to obleko, ne, in bi bilo, ne, nekako po neki teoriji bi jaz rekla, rajš ne, ampak ona tako samozavestno to nosi, a veš. Prav dobro zgleda, ne, si mislim, ne? No, super. Tako da je res v bistvu gre za neko samozavest, ne, ob tem nošenju, da se to, da se dobro počutiš, ne. Ampak vedno pa po moje z neko mero estetike, ne, a veš, tako da rečeš, lej, malo greš čez, ampak še zmeri, lej, je frajerka, ne, je, pač, ok, ima, ne vem, x kilogramov preveč, ampak v teh hlačah zelo dobro zgleda, ne. Zdaj, namenoma nam omenila pajkic, ne, ki se mi zdi, da pač ni oblačilo, ne, in zanimivo, veš, prav pri pajkicah, zadnja službeno oblačila, ki sem delala, sem imela in zanimiv projekt, so se ženske zelo pritoževale v proizvodnji, da jim niso okej hlače. Ne? Moški pa niti eden. In sem ugotovila, da v bistvu zato, ker te ženske praktično živijo v pajkicah. Čez dan, zvečer pač dajo črne, pa eno tuniko, čez, če grejo, ne vem, na eno praznovanje, ne. Tako da jim je bilo tuje nositi hlače. In pol smo seveda tudi zašili hlače iz enega drugega materiala, bolj elastičnega, bolj udobnega. Ampak tukaj, ja, tukaj pač gre za kulturo, ne, in pač za razumevanje, mogoče en tak primer, enkrat sem imela eno stranko, ki je rekla, da se ukvarja z hiperaktivnimi otroki in je rekla, da večkrat staršem svetuje, dajte otroka obleči v oblačila, ne, namesto trenirke mu kupite hlače, udobne hlače, ne, da, ne, udobne hlače, v katerem bo še vedno bo tekel se, ne vem, igral in tako, pa mogoče, če se ne bo opiral, seveda, on mora biti tudi zato, ne moreš ti, ne, nekako niso, menda, da res niso vsi takšni, ne, nekateri to spremijo, nekateri, ne, če bo čutil svoje telo, ga bo tudi lažje kontroliral. Ne? Tako da tukaj je obleka, jaz mislim, da ima kar velik pomen lahko tudi v šolah. Ne? Ja, zato se pol starši sprašujemo, ne? V bistvu od mehenka jih oblačimo v trenirke, v hlače, ja. Ki imajo ja. Vezalke tukaj. Ne? Ja. Zakaj pol, ki gre otrok enkrat v srednjo šolo, gre v šolo v trenirki, ki bi ja. Mogel že hlače obleči. Ne? Ja. In rečeš, moj bog, lej, moj pa še vedno hod v trenirkah v šolo, ja. Ki bi mogel obleči hlače. Oziroma, če že obleče hlače, so to recimo, ne vem, kargo hlače, ne? Ja. Da klasičnih ja. Hlačah sploh več jih ja. Ne poznajo. No. Jaz ja. Jih redko koga vidim, da nos pač hlače. Ne. Ampak smo v bistvu z našim, ki jih pripravljamo. To je so tako, ne, ko gledaš, ko gledaš otroški meni, ne, pa prejš otroški meni, govorimo za hrano, ne, so ja. Špageti bolognese, pohan, piščanc, pa pica. Ne. Ja. In se pašaš, zakaj je vedno to na otroški meni? Zato, ja. Ker v bistvu jim to skozi ponujemo, ker ja. Pač, ja, se to otroci jejo. Ne. Ja. In pa le za... ja. To je in to imamo, ne? To je tako. V redu. Enkrat si še omenila, da ženske pri svojo podobo večkrat zgrešimo kot moški. A je to zato, ker imamo toliko več možnosti? Zdaj, ko sem mi to rekla, sem se spomnila, da ne vem, kje sem sedela in sem gledala avtobus turistov, ne? Ko so se ustavili in so prihajali ven turisti, ne? Ok, dobro, mislim, da so bili Nemci. Mogoče še ta podatek. Okay. In rečeš, lej, pa moški so bili tako solidno oblečeni, ne, kot dobro reč, turisti sproščeni, ne, so ja. Bili, ne. Ampak, lej, ženske pa, joj, ne rečeš, joj, a veš, tako enostavno je lahko, a ne. Pa tako slabo so bile oblečene. Tudi, na primer, jaz, zdaj spet mogoče krivica se bo kakšna od poslušalka razjezila, ne. Lej, kratke hlače res super pašejo moškim, ampak redko kakšni ženski. Ne bom zdaj govorila o letih, no, da je pustimo, ne, ja. Verjetno, ja, ali pa v kilogramih, ne. Lej, zakaj ne oblečeš eno fajn oblekce, ne? A veš, čisto ok, pa tako rečemo do kolen, če nimaš ok, a veš, če nimaš ok nog, pa, pa dobrih kolen, a ne, ali pa... Lahko pri teh hlačah, ki so te proporce, ja. Ne, je ja. To tako, se strinjam s tabo tukaj, absolutno. In pa moški lepo barno usklajeni si dajo, veš, dobro, ok,
oni imajo manj kosov, imajo manj barv, njim je lažje. Ne? Ampak ja, mi imamo pa toliko različnih barv, toliko različnih slogov, toliko različnih ozorcev vsega. Ne? Ampak vseeno, tako bi rekla, ne vem, zdaj ne vem, pljuvam v lastno skledo, ali bi rekla, da so moški bolj esteti kot ženske, ali ne vem, jih je v bistvu zaradi manjše izbire delajo manj napak, ali ne vem. Ja. Po moje eno in drugo. No. Jaz mislim tako. Ne. Nas kot ženske se mi zdi ta moda, oblačila nas nagovarjajo konstantno, res imamo toliko velike ponudbe, pa je tisto, pa so barve, pa so taki materiali, pa so te dolžine, pa je ta slog, pa je ti slog. Ne. In moje, kot recimo, ko pravi, da če se ne poznaš, ne, vedno probaš neki eksperimentirati, vedno se iščeš. Ne. Po moje je dobro, da res narediš to, pridejo do tebe, naredijo to piko in rečejo, to sem, to znam, manj potrebujem, a ne? Ja, točno, ja. Zdaj pa še pet na kratko, ki imamo na koncu. Spletno nakupovanje ali obisk trgovine? Oboje. Ja. Obisk trgovine za obleke, za dodatke in čevle pa splet. Če v omari preveč črne barve, katero dodati? Itak umazano belo oziroma smetanost v belo so že te ženske dodale. Odločiti se za eno barvo še, ki bi jo lahko dodali. Najenostavnejša je zelena, pa še zdaj je zelo moderna. To sem pa čist presenečena. Zakaj je zelena? To ne bo nekratko. Ima zelo veliko pozitivnih konotacij. Zelo veliko ljudem pristaja. Se jo lepo kombinira z črno. Naprimer, ni tako agresivna kombinacija kot črna, rdeča, rumena, črna, bela, črna. Ne? To bo malo umiri to kombinacijo. Super. Kater modni dodatek pove največ o tvojem stilu? Uhani. Nakit. Ja, nakit, ja, nasploh. Ja, zdaj sem absolutno nakit, ne. Zdaj sem rekel, ogrlica, uhani, prstan, mogoče prav nakit. Uhani, ne vem, nakit pa vsekakor, ja. Se strinjam s tabo tukaj. To sem hotla, upa se rekla, upam, da bo rekla nakit, da ne bo rekla torbica. Sega že v bistvu to te ne bom niti vprašala, ne, v bistvu rekla bi, kateri quote ti je najbolj všeč, ampak tako od ga imaš. Ja, je moj, ja, več vem, imam potrebuje. Tako. Je Rihanna dobro oblečena nosečnica? Ja, glede na njen slog in to bi rekla, ok, ja. Super. Lea, hvala, ker si bila naša gostja. Prosim, hvala lepa za povabilo.